No, da se vam predstavim. Sem Petra v omarico. Rodila sem se v Kranjski Gori pri Bandotu leta 1918. Sem bila 4 leta stara, tam je bil mamin dom. Sva se pa preselili v Smrinje. V Smrinju so pa ačak so bili tišljer, pa stric, ki je bil cimpermen, soldaških barak so stale od ta prve vojske, naredilo ona velika lesena baraka. Tam je bilo tišljerski beršta, so rekli. Pole zraven je bila mihna kuhinca, pa še en mihen, no, cimer, če bi bil malo velik. V Berštatu je bila velika železna peč, v kuhinci je bil pa železni šporhert. In tam je več ali manj noč in dan garil, ker je bil mraz tako, da topel je bil. In tam smo se zbirali, naš atja so bili tišljer, zraven so pa zmeraj imeli kos lesa v rokah, pa so zredovali razne lesene figurice. V zimskih večerih, dojih so pa zbirali otročina okoli sebe, mi ta domači, kar nosili sva pa samo z bratom, pa sosedovi, tako da je bil ves čas kruha trok in atje so nam storje pravili. Storje so bile pa vse sorte, a ne so bile strašno grozne. Najbolj grozna je bila tista od ta črnih mačkov. Tako živca atje pripovedovali, da pa Smrinju hodita dva črna mačka. Za čijem gre ogenj, z gobcevim šviga ogenj. Pa ga oreta tista dva mačka, noč ima svoja moč. Otroci, sme mačk se ne bo dobro srečati. In mi otroci smo gledali in smo se prav od mraza, prav mraz nas je tresel, od straha. In smo bili vsi strašeni in smo se najbolj tistih mačkov bali, zato ko Smrin je bila tma, samota, naša hiša edina je stala takrat v Smrinju, pa bedno učen kjer. In je bilo res grozno. Ampak jaz, ne vem, no, od začetka sem se še bavila, da sem zvečer, ko sem se malo zadeljala, ker sem bila že malo večji, letela domov, pa tisti, da sem ja hitro pod streho prišla. Ampak malo sem se iz tistega straha znebila, da se pravzaprav nisem čutila bavo. In bila zelo karažna. No, mama so mi pa zmeraj v Črnovu pa kazali, so rekli, lejta gorle pa pehta živi, je huda bavenca in če ne boš pridna, te bo vzelo. Jaz jih pa gledam, sem se pa leki, a ne pa stajvo. Mene pa že ne bo vzelo, se ja niti ne poznam, a na pa mene tudi na panči nisem naredila, jaz si en čaba jim. In tako sem spehta, zanimala sem se za njo, ampak drugače s pančico mislila, taka babnica je. Pole sem pa začela v šola hoditi, čez Smrinjika vrt, še 5 minut ni bil za šole in zelo rada sem hodila v šolo. Zelo rada sem se učila. No, naša mama pa, kakor je bilo skromno vse, so kuhali, atje so v Berštat delali, pa enega, ne, žvahtenka bratranca so imeli, ki je bil njih, ne, pomočnik, pa neki, ne, vajencev je bil tudi rajtan takrat. In vse te, no, bratranci pri nas južno, mama so preproste jedi kuhali, čompava župa je bila zelo velikrat, ali pa prežganka, pa tati jedi pa kapuski bil doma, pa zelenjava, pa kalerabe, pa vse sorte. Ampak za velika noč, pa za ta velike praznike so pa redno naša mama zelo dobro ptica spekli. Za binčte so bile pa obvezno buhteljne, pa kompot sta suhih sliv. Ampak to je bilo samo za binčte, potica pa tudi samo za
velika noč, smenj pa božič, trikrat na leto. Ta bel krh je bil pa zmeran pri nas v Jervasu, spekl ga je pri Lukcu, pri karni pek nac. Na mizu anem je bil v Jervaščku, pa se ga lahko jedu, kar se ga to. Nisem stradala in tle, preprosto, ampak stradala pa nisem. In tako sem odraščala, končala 8-letna osnovna šola z uspehom, zelo rada in ves čas sem pa mislila že od prvega razreda, da bom šla, ko bo cajt prišel, študirati, da bom učiteljica. V 4. razredu so mi patja rekli, veš, deklica, pri nas ni rednega denarja za suška, ne boš mogla učiteljica biti. In tako sem mogla pa zapiti na učiteljico. Pol sem se šla šivat učit, sem 3 leta naredila pri Miheli tudi izpiti šivanja, ampak šivanje mi ni bil pri srcu, da bi bo za to šivala, da bo krk sužila. Šivala sem zelo dobro, ampak samo za domače potrebe. Najrešč sem pa vzela v roke, domača vuna, ki se je mama tak fajn spredli, pa štrikala. Poleg sem pa jaz kaj več, ki sem znala, sem zatročil se naštrikala moje, za sebe naštrikala, zelo velik stvari, pa še kjermu drugimu, če me prosil. Štrikanje mi je bil najbolj pri srcu. In tako je moje življenje potekal. In zelo zgoda, z 11 leti sem se vključila v pevske društvo, pa igralna skupina. In sem v tistem društvu, smo bile pa navadi 6 deklic, da smo igrale, če bo treba balet, rajale, če bo treba vile, za angelje smo bile, za vse take stvari. Zmeram v zboru za 19. leta. 19. leta sem pa ta prva resna vloga dobila in ko sem jo dobro spravila skozi, sem pole še očudu, ko smo svojemu življenju razno raznih pevstjih, največ, ker je bil naš zbor, naša igralska skupina pevska tudi in je naš organist, voditelj našega zbora zelo skrbel, pa še učiteljica Hermina, ki je bila domačinka, da sta zmeram, če je bila tudi navadna igra, smo še nekaj pesem zraven zapeli, veliko smo pa operet ali pa pevstjih igr odigrali. In to je se prepletal v svoje življenje. Doma, kot mihna, sva z bratom pasla kaze, poleg je šel z 12 letmi brat kačetu se učit za tišljerjo. Sem jaz prevzela kaze, takrat jih je bil 13, no, tako da je bil, mlek kozje doma, ki je bil najbolj zdrav in tistega smo v otroških letih pivo. Da sem najbrž tudi svoj zdravje s tem utrjevala. Pole so pa atja vse kaze za kravo zamenjali, pole sem bila kravje pastarica. Takrat sem bila jaz, očetova seveda desna roka, pri vseh delih na polju. Brat je bil v Berštatu, je tišljaril, je bil dober tišljar. Mama so gospodinje za nas vse. Imeli so še nekaj vajencev na hrani. Jaz sem očetu pomagala, da sva v senu, z vrh broga sva šla s talesenimi, senmi, pa s kango, hrušice domače, pa malo kruha za sva vzela, da sva v cel den ta gori, potem sva nabasala seni, senu pripeljala, tako da sem bila. Šajtrga sem ves čas vazila, ali so bile drve, ali so bil cenu, tako da sem bila vsega navajena na polju, pa na odru, pa pri petju, pa v cerkli pivo 70 let, da so vsake starosti. Vsadega je bil pa malem in tako sem, če nazaj pa mislim,
Vse tisto, no, pole se je pa namiril tako, da so imeli otroci prbanki na polju Smrinjekovemu, nekdanjemu polju Smrinjekovemu, srečanje Kekca, Videnca, Pehte, to so rekli Kekca v dnevi. Jaz sem šel pa na ves v štacunam, jim sem pa barva, kaj ga imajo. So pa rekli, kaj ga imajo, sem pa rekla, ki pa imate Videnca, je tamle, so mi pa kazali Videnca, Kekca sem videla, pole se pa gledujem, sem rekla, ti pa je Pehta. Ja, Pehta pa ni. Jaz pa hitro nazaj se vrniva, pa domov šla. Pa brskava pa k skrinji, z vleko na tikljat, ta stara matera ven, pa neki en svanjek star da biva, pa sem se mi grde v Pehta naštimava. In to je bil glih takrat, ki je, no, kako se može reči, ima bele cvetove, bezovc, bezovc cvetov. En par cvetov sem noter dal v ena kortica, taka, da ima narejena. Pa sem šla, pa pridem med otroče, seveda otroci leti, zajeli, no, vse sem jih že doje, sem jih doje spustila, pa sive, kakor jih imam danes. In samo lepi pa zna, da sem Pehta, niso pa nič vedeli, da sem bila pred par minutami z njim govorila, ma niso pa znali. Ne. Sem pa začela govoriti, lepa reč, sem rekla, sem pa sedela ta gor pri črna upa, pa dol gledala, tele živ žal, ka ga se degadi. Sem pa lefirščna, bo pa dol prišla. Zdaj pa vidim, a tako sem rekla, na mestu, ki pa zabli. In seveda vsi so bili navdušeni. No, pole so pa vzgajiteljice rekle, če bomo drugi let pa novi in tako je šel kar par let. Vsak leto smo se srečali tam pred zabanko, pa smo odskočili. Zraven je bila pa tistale agencija Julijana in Darja me je zagledala, pa enkrat pride, pa pravi, teta, a vi vas lahko prosili, da bo z našim avto vklempeljali, imamo en tak važen obisk, ne vem, kdo da že pride, da bradi kompletno, da Pehte nimajo. Jaz sem rekla, bom pa šla, no in tako se je moja, a ne, vklen začela. Ta poroki na dolga ne, parkrat na leto. Poleg si pa tako začukal, da sem 10 let hodila kot Pehta vklen. No pa 10 letih sem pa že malo zmartrana, so pa troc tiste, ne, pole vstajali, tako da sem pol doma mevan, čez kamra, pole tudi tista kamra ni bila, obstajala več. In danes sem še zmeraj Pehta, poznana Pehta in tudi kot Pehta sem se največ srečevala. In takrat sem jaz dojela, da mi bo ta naloga dana, da bom čez letek bom stara otroke zbirala, pa kakor učiteljica, da jim bom pravila pa učila jih. Da je nazadnje v nasprotne smeri vse prišlo tisto, kar sem kakrat rak želela, da se mi vse uresničilo. No, vmes je bil pa marsikaj lepega, hudega. Moram reči, jaz sem bila tak človek, da sem vsaka, a ne, malo premislila, e, tole pa ni tako, pa ne bo tako hudo, kakor je in je se izkazalo, ki je izgledal, da je grozno hudo, poleg je se pa kula brnil, je se pa ki nekašno pa glikalo, da je bil kar v redu. No, veliko je bilo tudi od mojega značaja odvisno, ki nisem bila nič občutljiva. Pa in tle se nisem nič sekirala, na z videzem mojem, na z letmi, nič mi ni bilo. To mora biti, to je življenje, takole gre, vse sem sprejemala z dobro voljo in se mi kar pa srečo. No, seveda in tako mi v društvu smo zelo dobro delovali. Prav, ene, veliko lepega, ves čas nabit puhne dvorani in enkle nismo imeli benga, da bi bili kaj pa fušali. Smo se tako dobro naučili,
Seveda, veliko nas je bilo, dan drugega smo spodbujali, ni kar fajn šlo. Pol je pa vojska vmes udarila. Druga svetovna vojska. Pol se pa vse tisto, a ne, ustavilo v momentu. A beden se ni več udejstvoval, vsi smo se nekakšno nazaj potegnili, vsak pa svojem. Jaz moram reči, da sem imela ta srečo, da sem bila takrat doma. Brat moj je imel tudi nekakšno srečo, da je bil kaj starejši, da ga niso Nemci nič potegnili, a ne, v svoj krog. Pol pa Sniša že, ki je bila že en cajt, so bili Nemci tule, je brat šel sam, da se bo nemško učil na Koroško v Blk k enemu mojstru in je bil tam kar tišljar. In ga pol tudi beden ni za bedna vojska, malo starejši že bil, da ga ni za bedna vojska potegnil. Tako da smo imeli izredno srečo. Sploh pa če tako vzemem, smo mi se pol zgovarjali že po vojski. Od Jesenic naprej, tam se je grozne stvari so se gadile. Ne vem, ali so ljudi bili beljangasti, da so izdajali, ali kega je bil. Tam je bil zmeraj ogromno kaznovanih ljudi, napadi, požigi, vse. Od Jesenic do Ratič smo bili pa nekakšno obvarovani. Torej, tisto, kar je bil pač treba, je bil treba, ampak kaj hudega nam pa res ni bil. Kartica je bila takrat, na karte smo dobavljali, denarja je bil tudi pran primer, tako da tudi med vojska razen dobrega kruha ni bil. Bili so pa makaroni, pa tista marmelada je bil veliko, pa na vrste puter. Da tudi med vojska moram reči, da nisem bila lačna, razen kruh, ker kruha pa ni bil. So pa bili ljudje tudi mogoče umetno, jaz moram reči, odkar sem na svetu, nisem stradala, nisem bila pa nikoli razvajena. Mastno, pikantno, svanu ne maram, drugače pa vse od kraja jem, najrajši imam pa zelenjavo. In tako je bil potle vojske konec, a ne. Ampak med vojska moram reči, jaz se pa ne naredil, da me je Slavcev gospod, ki mu štarija, prosil k njemu kelnarce, je rekel: "Marica, a bi prišla za en mesec k nam v službo?" In jaz glih cajt sem imela, sem pa šla. In tako sem imela zapisano na uradu zadevo v Radolci, ko sem čez en mesec cenjala, sem pa za arbejdsdienst prišla iskat. In takrat sem bila pa pri tetu Ratičar, ki je imela tudi štacuno, pa gostilno sem tam bila. In se pravim, v Ratičah ni bilo nič hudega, pogovarjali smo se, jaz sem se že pred vojska nemško naučila, sem bila pol leta na Koroškem pri žvahti, da sem se tudi z Nemci lahko pogovorila, pa se ubram pa stavila, če bo treba. In če danes nazaj mislim, kako sem bila izkoraženo. Takrat so me za arbejdsdienst poklicali. Se jaz bila šla, nič nameva proti, bo pa šla za stiki, bo več. Ampak jaz sem doživela bombardiranje v Clovcu, slučajno sem se znašla tista noč v Clovcu, da sem tak strah v kastida bila, ko ga mora biti, ko smo drugi dan v Clovcu iz, ne, na dan prišli, ne, ne, takoj po bombardiranju, je bil od tiste hiše, kjer sem jaz v kleti, do štaciona, vse samo ravnik so še kjer bo odstali, vse zbombardiran, ker so štacijom bombardirali. In tist strah je mne dal, da me nime nekam v nemško mesto, pa da ne bombo pošli. In jaz sem rekla, jaz se moram otepti. In sem se v bram postavila. Tle je prišel zaslečevati iz Radolce en močen gospod, ampak je bil zelo prijazen. In jaz sem pogruntala, da je mogel biti bavarc, ker ni bil nemško nastrojen. On je pač kot uradnik poslan, je vzel na znanje in jaz sem mu povedala, sem rekla: "Glejte, jaz imam doma dva starka človeka.
očeta in mama, sem njihova desna roka. Sem rekla, živce, tudi nisem prvič na dobro, ker res nisem bila, razno razno ne, sem nervirala, pa sem se živcirala, ampak v navadnem onem sem obvladovala, če bo pa kaj hujšega prišlo, mi bi pa živce popustili. Me gleda en čas, je pa rekel, pridite v Radolca, te pa te den, vas bom k doktorju poslal. In jaz še danes nazaj mislim, ta človek je doktor, je moj starega doktora in ga on naštimal, kakšen spričal ne napiše. Da je videl, da jaz resnica govorim, da sem samo zasmilila nekako, jaz drugače ne morem misliti. In jaz sem šla k doktorju, me pregledal, dal tista ne, jaz ne sem nazaj. In na srečak sem jaz prišla k doktorju, sirena začela tulte, ki je bil konc diva. In jaz sem se takle začela tresti, ko sem sirena klica, sem jo v živcu tista ne, od bombardiranja. In sem mogli, kar jaz sem pravim pravim. In ona pridem, je šla že z pisarne ven izdelala z urado. Je dam, odpre, prebere, iz Čongut. Jaz sem rekla, hvala, pa sem šla, a ben noč mu ni klical. Sem se obram pa stavila, ja. In tate slučajev je bil, se pravi, če danes nazaj mislim, danes ne vem, če bo tako garažna, takrat sem pa bo. Je pole me prišla, ne, še preden, takrat še ni bil bombardiran, ne, jeseniški štacion. Me prišla ena moja znanka prosit, da se njena teta odpeljali, ker sta šla dva sinova v hosto, in da verjetno niso nič za sebo vzeli in žakelj nabasala praktičnih stvari, če bi šla z njo na gestapo, da bova ta žakelj oddala. In jaz to videl, gromo. In pridva na gestapo, nasproč staciona je bil takrat gestapo. In po Kranjski gor pa po Coci bi šel glas, da je en družke zelo resen gestapovc, da k njemu ne smeš vroče pristi. In med dve, tam stražar je spol, zdaj sem premljivo, da je naj naprej pustil s tistim žakljem, da so veš stale. Pa je šel komandant, tako sem rekel, da brada komandanta. In jaz slišim, 8 štengov sem zaštevil z železnem hebu, pa je bil pa podanč, zgorta pa še 8 štengov. In po tistih štengvah je prišel gestapovc, velik, črn, malo čez 30 let je mogel biti, na 35 let sta skravžen, če jedem poba, ampak nadutost nemška, roke v bok. Na podničoj so stajil, jaz spoda stajim, v nazravnem nažakljam. Ah, ti stalo si jaz cedu skozi zabe prav prevzetno. Jaz mu lepo mirno v oči ga gledam od spoda gori. Mu povem, za kaj sva prišle, da so ta in ta držina, če je pri njih, da bi če vko te žaklje oddali. Gleda najo od nog do glave, od nog do glave. Jaz pa nisem oči od njega. Sem ga gledal zliko oči, da mu nisem omutnila oči. Ko je pa scedu spet skozi me, desit in cvišen, veseren. Ne, med voda sem bila pa zbiren. Jaz pa samo to slišem, danke šem prav ponižno. Gizela pejva, sva šli skozi vrate, glih na vlak sva prišle, pa v medvode. In v medvodah sva vse tisto oddale, sva se malo pozanimale in je rekel tist sosed kmet, da sta dva Slovenca na kapiji, da bo vse vhko oddale in sva oddale. Sem rekel, ko pa če boli Nemce, ja je rekel, tam je pa malo blik, je rekel, tudi na ljudi so že streljali. Tako da sem še lepo promljivo, tukaj bili najgestapovci enostavno, so simpatizerja teh ljudi, najzraven. Ampak te ljudi so šli srečo v delovni tabor, ne v kazenskega, da so po vojsk prišli. Ampak nekaj pa bo pri Nemcih, to jim pa moram pestiti. Kar je bo poslano, to je točno prišlo, so rekli, da so vse dobili, kar da ne. Ampak oni so kradli samo takrat, ko so požigali, takrat so se pa okoriščali, ja. Torej,
Marali jih nismo, sigurno, no, ampak. V drugi svetovni vojni se spomnim, da so šli Italijani, ker so glih za pred veliko nočjo prišli, da smo gledali od tle v isto knjigo, če kaj hiš, o, Italijan gre, Italijan gre, kako pa bo zdaj. So, na veliko noč so bili Italijani, v celom zboru so bili zastava v cerkvi pri maši Italijani. Pole so pa Italijan šli čez ne vem kaj časa, pol je pa Nemec prišel. Pole se je pa začelo tisto, no, bolj strogo, policijska ura je bila, ampak ne vem, no, šlo je, no, ni, no, razen, kar je bil recimo posameznih ljudi, ki so v taboriščih konc jemali, pa tisto nas je zelo, zelo bolelo, ki je bil zmeren kunt Mahung, ki je bil vsak teden resen revil podpisan imena, koga so streljali. To te je bolelo. Kaj ljudi je šlo? Ja, no, ne. Nemška šola je bila nemške učiteljice, ampak tiste učiteljice so se kar prilagodile, so bile kar prijazne, so rekli otroci. No, saj jaz nisem imela takrat šola, nisem imela izvuča pravka, ne. Otrok mojih ni bil, no, tako da nisem imela stika, ampak se niso tu nič preveč pritoževali, ja. Ko sem bila jaz do 4. leta še na mamanemu domu, sem imela sosedove, dečle so bile prijateljice, pa soseda v pobi. Včasih smo bili brat pa soseda v dva poba pa jaz, ko smo bili na unica, bili vsi starši, smo se lovili, pole se spomnim, da je, ki je bil en več soseda v pofi, nam enega mrtvega vrabčka dal in rekel, dajte tegale vrabčka pa kopljite. In brat moj pa soseda, ki sta bila 4 leta starejša od mene, pa še eden, ki je bil 2 leti mlajši, smo dobili eno cukorjevo škatlico. Noter smo dali en mehek papir pa vrabčka noter, pol smo pa, eden od tistih pofčev, moj sošolec, je bil, ne, no, sošolec je bil, ampak je bil starejši, samo so hodiva, ker so se razredi, po dva smo, so unna prišli, smo bili v kup, da smo ven leti, pa je šel naprej, pa smo ga spet je zatekal. Je bil pa debel in tistega smo oblekli, ne vem kaj, ono dva sta ga oblekla, ki sta bo več, si smo ta malo, da je bil prašt, so rekli, duhoven. Stric njegov je šel s križa, ne, on je imel, on je prašti križ nosil preda. Stric njegov je mu v škatli vrabčka nesel. Midva z bratom sva pa zadaj vekala. In smo šli tam od naše hiše kvanc dol, pole pri hiši, pri sosedovi, je pa voda tekla, je bil pa mehko in tam smo grobič skopali, pa vekali, pa peli, pa ne, tistega vrabčka pokopali. Od sosedovih mami smo pa vse, no, poba sta šla domov, vse rožce, vse cirkravte potrgali, da smo pušničke naredili. Pol je bil vrabček pokopan, suze obrisane, gremo nazaj, ko pa bomo zdaj. Še enkrat smo ga skopali, pa še pa spet. Tako smo se zabavali, tudi sem bili v družbi sme pobe. Smo zvoliko v moški družbi. Z deklicami so bile pa starejše, so imele pa, tam je Koširjevo domačija in še zdaj Koširjevo, zdaj je že, no zdaj imajo apartmaje, takrat so bilo pa gostilno, pa lesen trgovci je bil. So me pa zmeraj za sabo vozile tiste naših soseda deklice doli, in mne je bila tista hiša, se sem domačinam povedala, kakšnem spominje imam, kot
grajščina, vse bo zaprto zunaj, da si šel samo pri glavnih vratih noter, lahko prišel ob hišca, bi kostanje, pa en velik salon in tam je bil vse tak neki nobel, skrivnostno. In te deklice sem jih, se bilo vse več od mene povabile, da bom za Božička, ki sem bila mihna pa drobskena, da ne vem, ena božična igrica so pripravljale, da bom Božiček. Da bom Jezusček v jaslicah. In jaz, en dan me pripelje tista soseda od starš domov, pa pravi je mama, ja kaj pa s tebo? Si je rekla, si pa prav važno narediva. Sem bila pa preskusen, prav lepo, po nobel pa vedela, da sem pa preskusen. Ja, pa kakšen skuš. Ko pa boš, bom pa za Jezuska. Ampak ubogi Jezusček je za krvavo križa zbolel in ni mogel biti Jezusček. Da je prva moja vloga padla v vodo. Ja. No, pole 10 let sem bila stara. Sem svoj gledališče imela, sem otroke zbirala, sva po kmečkih hišah z uspehom igrali. No, z 11 sem se pa poleg pridružila. Ampak vaše življenje je bil takrat tak. Velika večina nas je bila enakih. Rokodelci, mi smo pa čisto vse so bili tišljarje, šoštarje, bognarje, kovači, frizerji, žnidarji. Čisto vse poklice v tisti stari Kranjski Gori. In v štacunah, pri Lukci v pekarna, je bilo vse, kar je bil hrana dobil, zraven je bila pa Slavcova štacuna, pri Slavcu pa tudi hrana pa tako dobil, ampak Slavcev gospod je tudi skrbel, da je vse, kar je moj oče kot tišljar nucal, mu v zalogi v štacuni. In Slavc je bil tak štacnar. Zmeraj mi mu en nahaljo, nikoli ga nisi videl v lepi obleki, zmeraj mi je bil aktiven. In sem mi oče rekli, sem šel k Slavcu, a ne iskat žeblje. Jih pa ni imel na zalogi. Je pa rekel, Peter, trenutno jih nimam na zalogi, ampak imam že, na pot se pa že, ker sem že naročilnica, pa so jutri, najkasneje pa jutrišnji mi jih boš dobil. Ampak Slavc je takrat šele napisal, pa poslal ali pa poklical. Tako je bil zavzet za tisto, da je vse laufalo. Pa nič ni bil, abeden nič ni gledal, favšen, če ima gunke več. In tista soseska solidarnost. Tete tle pri sosedu, pa stara mama tam malo del. Vse sem imela vložen kapusamač pa ribanco. Pri nas tega nisem, mama, frižen kapus, ja pa za sodek kapus. Ampak smo imeli premalo, no, da bi to. Sosedova teta, pride pa kapus, ampak to je bil kapus, ne, tak ki je danes, joj, to je bil dišav, tista aroma domača. Rumenkast, lep kapus. Ali pa guna teta, ali pa stara mama. Tako da kapus smo imeli zmeraj, da ga ni bilo treba kupovati. No, sem ga tudi se štacunga sploh buni. Pa ribanca isto. Poleg, ker se je kvavil kvasa, pa košček špeha, pa godljo. In godlja je bila nekaj najboljšega za me. Godlja s sirkavo moka, to sem jaz najrajši, pa še malo cvirka v gori. Preprosti bil, ampak zmeraj sva menjali. Danes je te prinesel kaline, pol so bili maženi, to so bili na 14 dni pa tistem. In vsega spadinja so tudi jevale z ješprenjem, ki je bil domačo. Edino naša mama pa z rajžem. In nekako, nobel so bili tisti naš, ne, kobasa pa to, no, ampak okus je bil pa isti. Sosedova teta, ne tale tle, je pa naredila
sirkava moko je dala na mestrajža. Sem pa kritizirala gospodinje, da proč para. Mne so bili pa ti smaženi tako pod duši, da sem rekla, teta, imate še kaj maženo. Je rekla, a jih, a so sad osem rekla, tako dobro, še nisem jedla. Tako trak je, ne vem, no, drugače je bil. Drugač pa jaz, no, to, kar je bil pa hudu, vse smo imeli gliste. Ta vlitje, jaz pa plus tega še podančice. Seveda, se smo se umivali, naši so zelo držali otroci umivite roke, ampak si jih umil, pa jih niso umil, pa pa nazaj niso. Jaz sem pa, podančice so bile tako netrvratne, pa tako srbevo, gune so bile pa tudi oprne, sva s bratom čepiva, pa v jamrava, kako naj treba ga boli. Pole so pa prodajali v štacuni, ena kašca je bila beli, pa črni, ne, v obliki kašce, bombonček je bil, to v bistvu, notri je bil pa seme pod glisom. No, in tisto za en dinar je bil takle škrnicelj, je kar z papirja škrnicelček naredijo, pa noter nabasal, pa spoda, in rekel, zdaj pa tle spoda prindat na bo ven letel. Tiste kaše sem jaz še pa še, ampak kaša, ne vem, kaj je pomagala, pomagal je pa česen na mleko. Česen na mleko, da smo se reševali tistih, a ne, čurov, ja. Se pravim, skromno, ljudi, ja, kmete, no, neki kmetovi boži, recimo, Tarmani so bili veliki kmeti, pa srednji vrški so bili veliki kmeti, Kranjska Gorica bili pa drugače po onem, po denarju pa povsem enako vredni najbrž vsem nam, no, obrtnik isto. Edino, kar so bili v Kranjski Gori, da bi rekel, saj stopali, so bili lavci, že rekel, so imeli štacuna, pekarna pa to, slavci, ki so imeli štacuna pa gasilna, pa košerje, ki so imeli žaga pa gasilna. Drugač pa ni bil bogatašev tatih, da bi rekel, da zdaj pa je prav kakšen poseben bogataš. Ampak kar nekako, to smo se zastopili, no. Posebno Lavtičarjev gospod, ki je bil leta in leta naš župan, je bil zelo prijazen človek, čist preprost. Medva so kup na koru peva zjutraj pri cvitnicah, ne, v decembru. Jaz sem šele začela v strahu, a bom, a znam, a kaj. Gospod je pa stal, naš glavni basist. Ma pa gleda, deklica, ki me ne stop, da bo zapivo. Veste, kakšna ne mi dal, da bom jaz s tem gospodom uhkupivo. Ni nič pa gledal smrti, ko je ti tle devoš, sem če znaš. Nikoli ne. Tega nikoli nisem doživel poniževanja. Niti, vse smo se, tudi v šoli moram reči, kakor je bil en par povok, so izstopali, ampak težav nisem imela eden z drugim, da bi se sovražili, pa to je kar, je bil kar v redu, no. Zdaj vam pa to povedala, moja mama. So bili zunaj vezana stara Avstrija. In ko so debatirali, od mojih sestrične pa od moje tete sta bila jugoslovanska žandarma. In ker so ti tri prišli, ona dva seveda sta bila jugoslovanska žandarma, sta bila jasno, da sta bila, da ne. Naša mama pa zmeraj Avstrija, kako je bil takrat, takole pripovedovala, kakor je zdaj. Ona dva pa strici mal na koncu si kaj govoril, je bil moj Butrč, komandir. Lenka pa rada staro Avstrijo nazaj spravila. So rekli, nič, ampak moraš priznati, da je bil drugače. Ker je bil tako. Srbije so zasedli, no, oziroma so postali naše, a ne, so bili za tiste stare ljudi iz Avstrije neki novo.
so se mogli šele prilagajati. Dočim mi v šole, smo v šola hodili, seveda je bilo pa vse to drugače povedano. In mi, otroci, smo bili zelo navdušeni za kralja. Pa tudi on mlajši. Samo starca se nekako distancirali, ampak pol so se mogli tudi prvati, se ni bilo nič hudega. Naprimer, ki je bil kaj kritiziranja. Marija pa Aleksandr sta kadiva na Bled vsak leto. Prvega sina so krstili za Petra, torej Srb. Drugega sina so krstili za Sonislava, Hrvat. Tretjega za Andrejo, Andrej. Torej sta bila navdušena, sta vsak let na Bled kadiva, navdušena za celotno, ne. Bil je pa krog ministrov, se spomnim takrat. Torej, tisti ljudi so se pritoževali čez davke. Zdaj, a so bili pretirani ali niso bili, jaz ne morem vedeti, ker nisem imela s tem opravka. Vem pa, da je bil veliko jamranja, da je mogla krava s hlevov, da so davke plačali, to so se kmet največ pritoževali. Drugače pa čez kralja niso, tudi moj oče se ne spomnim, ali tudi mama ne, da bi kritizirali, pač pa so kritizirali ministre. In je bil najbrž resen, tako seveda kralj, se je bil kralj, ampak če so ministri nekaj naredili, so pač naredili, če ministri je bil zmeraj pritoževanje. So pa nam v šoli, saj jaz sem tako dojemala, vcepili eno mržnjo do Italijanov. So pripovedovali, kako italijanski ljudje živejo pod kakšnim enim pritiskom, da ne smejo govoriti slovensko, ne peti slovensko. In jaz si nisem mogla predstavljati, da bi mi nekdo pripovedal peti pa ne. In sem bila skozi solidarna z njimi, tako da za Italijane se nikoli ne ogrevala, ampak se res, Italijan so nekaj posebnega, no. Tako da se pravim, kar se tiče, jaz se nič ne pritožujem. No, takrat, mi smo že pol 26. leta so hišo naredili in pol so mama soba dajali, ta prvo samo ena soba, na zadnjo, ker je bil to poletnemu cajtu, so pa mama, torej v naš hiši, ko so sobe začeli opremljati, so čisto vse nove iz trave, segro si rekel, ne, so naredili posteljne vložke. Pa vse nove platnene take skatenine domače, obeljene na soncu, rjuhe, da je bil resen čista soba. Bil je pa čist preprost umivalnik, mrzla voda, za piti, mrzla voda za umivati. Ampak so letovišarje, ki so pogruntali, zelo radi, ena učiteljica je hodila, odkliko ta mala soba, lete in lete. Pa še ena bančna uradnica, sta se menjali v sezoni, sta že ga to čas imeli rezervirano. To je pa, so bili naši prvi gostje. Potem pa mama tako, da smo se iz cele hiše umaknili, pa šli pod streha, ki bo prazna, pa let spat, pa smo gor spali, da so. In so žemljice kupovali, pa domač mleko je bil. Kozje, ja, takrat je bil, ta prvi še kozje, potem je bil pa kravje. Fruštek dajali in za tisto se ni kaj kasirali, pa za postlje, da so šli jeseni v Kranj pršička kupiti, pa so ga pa opitali, da so ga za božič zakvali. Tako smo si pomagali eden drugemu in klapal nam je. Bili smo pa navajeni, jaz sem enkrat pod streha, ko smo kar tako ležišče naredili, na golih diljah, na malo bolj taka, mohka podlaga sem dala, pa sem spala, ma nič ni. Nič mi ni motil, da bi rekel, ja, zdaj pa nimam tiste. Poleg so pa to viščali, še čez zima nismo dajali,
Sva pa spet nazaj pribandrali, ampak zmeraj sva se selili sem pa ta. Sicer tiste, selitev ni kaj osebno, samo za obliko je mi bil žal, ki smo jo mogli zmeraj kar tako nekam. Oblika je bila pa takrat dragocena, če smo kaj boljšega, da se ni kvaril, no. Ampak šlo je, no, saj pravim, preprosto, pa zabavali smo se pa tu. Tle pri sosedu, moj brat harmonika, soseda harmonike, smo vsake konec tedna rajali. Pa so bili starši naši zraven, za kmečka pečjo sedeli, pa znamo se zabavali. No, igre so bile pa naše otroštje. Najraje smo se tamle, so bile pa take ute. So imeli kmeti tle vsak svojo uto in za utami je bil prostor, pa naložen les, dilje ali kaj takega, da je bil povsod, so bile luknje in tam smo se pa mi, karnac je bil na tem koncu, skrivali pa fočkali. Tisto je bilo pa naša najljubša igra, da je eden mužal, pol smo se pa se mi vsi so se tudi gotovo pa fočkali. No, pol so pa naš oče nas zbirali, so pa nas skajanih vseh sort veščin učili, pol pa z rokami, kako recimo tole so nas naučili, pa tako da narediš, pa vse sorte so nas učili. Pa pstorice vmes. Ljudi pa tudi radi pa slušali recimo den drugega, če smo takole v kveč, da so tudi starejši iz svojih doživljajev, takrat smo pa otroci pa slušali, no, takrat smo pa sedeli. Drugače smo pa rajali pa peli, pa družili se, da smo bili skozi, smo bili povezani. Pa vedeli smo, kdo se ženi, kdo je umrl, kdo še nekaj. Tri stvari, ki smo bili z vsem obveščeni. Danes, včasih človeka, ki ga poznaš, ki ti blizu ga že pokopljejo, šele izveš, da je umrl. Ja. Danes smo odtujeni. Danes vsak, no ne glih vsak, so še mihne skupine, recimo, ki se še srečujejo. Ampak se nimajo di časa, jaz to zastopim. Za proč, jaz vidim naše, kako se morajo v službi, točno iti, točno priti, pa vmes samo malo časa. Pol so pa še otroške dejavnosti, smučanje pa to, tega ti je treba tam peljati, gungata, pa cajt pa hitro mine, ja. Tistih, ne večera, se pravi, bolj pa je resen. Ni bil ne televizije, ni bil nič, veselica je bila na pust, je bila na smenj, pa še Silvestra je bil nek, pa gasilnih, da so se družili raje. To je bilo trikrat na leto, pa gasilska, tista je bila pa glavno. Drugače pa ni bilo zabave. Na naše igre, no, so bile zelo dobrodošle, se pravi, da so bile zmeraj obiskane. Ampak ljudi so se pa družili skozi in skozi dan v soseščinah. Pa malo sovraštvo je bilo, zelo malo, da bi rekel, da so se ljudi zdaj, je prišlo, do kakšnega kriga, ampak so se tudi pobotali hitro, da. Mi smo hodili tle na korito, tamle na tisti, ki še korito. Po zimi vsod nabasali, pa sod tle pripeljali sem mi, pole smo pa seveda s tistega soda, ki bo veha, ki smo mogli odpreti, je šel pa po vode pa dvorišče, da je bil še dvorišče osleden. So za otroci bil to fajn, ki smo drsali, ampak za to vlitje nas so pol posuli. Vem pa, da so ga tisti vodovod udarniško kapali domačini. Da je vsak kaj udarniški hur mogel narediti, da so potle. No, da so pa po hišah, ja, to je bilo pa zelo pozno. Ta zadnji smo bili raj tam, mi smo vodo v hišo potegnili.
Kaj pa elektrika? Elektrika je že odskoz? Elektrika je bila pa že Že. od mojih otroških let Aha, tle. aha. Ampak oče je imel delavnico, je mogel pa pavšal plačevati. Vsaka žarnica 12, ki je bil v delavnici, pa v veži, pa v kuhinji, pa v kleti, pa v sobi, ne vem kaj, žarnic, pavšal. Zdaj, v Kranjski Gori je bilo skupnost 90 upravičencev. Sa imeli tista pravica, ki sa prva zemlja delili, sa je na 90 in tisti sa imeli vse pravice. So se trkali, srli malo, saj sami sebi sa imeli tako. Oče bil pa iz dveh kmetij potomc, sa imeli starš kaju. Ampak iz dveh kmetij, kaj žar gratov. Bil je rokodelec, ampak kaj žali smo bili, se smo bili v senem. In oče pravi tistim zajedničarjem, da bo kupil števc, da ne bo on počel na suho, ker sa dnevi vmes ne gori 12 žarnic, samo ena ali pa dve, da bo šparal. Ne, nisem pustil. Absolutno nisem mu dovolil tega. Tistih par mandljcev sem imel tudi. Očetu se pa fržmagavo odrezal. Smo bili pa brez elektrike. Zdaj se pa predstavljajte. V tišljarski delavnici, ki je bil ogenj, zmeraj kupi tistega, ne, ki so ogenj. Petrolejka viso, danes bi tega ne pustil noben, ker bi se lahko žgal kaj. Ampak se ni takrat žgal. Mi pa z eno lampo, pa svečan sem pa to, ampak mi smo se temu prilagodili. Jaz sem vse sprejemala kot del. Prav pravljično sem zdaj, ko smo bili tist poltmi, a ne. No, potle je pa, kako je že bil, ja, to je bil predvsej dolgo, da smo s tistim enim svetli. Potem je pa, hiša je bila že fertik, narejena, ampak brez luči. Ja, pa preden smo se mi od tam sem preselili v ta nova hiša, pa sestrična moja ni imela stanovanja in stanovanje iskala in naš oče so rekli, če smo bili kaj let, tam bomo pa še kaj en let, da so oni so že imeli puna po hiša narejena, da se bojo vselili čez eno leto, ampak za tisto leto je stanovanje iskala. Nekaj k nam pridejo. In so prišli k nam. In tisti mož njen je pa skrbel, da so pol spet elektrika. No, takrat smo pol elektrika nazaj dobili. No, danes bi ne mogli brez elektrike, jaz sploh ne, ker pred ne vidim. Pred elektrik pa vidim tako, da si z lupo pomagam, da še kar obvladujem vse. Ja, takole smo živeli, zapravim se. Jaz osebno sem sprejemala vse, če mora tako biti, mora pa tako biti. Ampak nisem se pa pustila pohoditi pa nobenemu. Kaj ponosa sem pa imel oseb, kaj le sem uredna, nisem pustila, da bi se kdo norčeval, ne z mene, ne z tistih okoli mene, sem se takoj postavila, pa resno postavila, pa ne kregala, pa ne zmerjala, ampak samo povedala svoje mnenje, takole je, takole bo, takole hočem, če ti je prav, če ne pa gremo. In sem uspevala do danes. Se spomnim, ki se sedava, dečva ženiva, ki se bale vozili. Ja, to je bil ne. Preda je bila, ne vem, ali preda bila, ne, vem, da je bil nekje petelen. Pol je bil tak krha krogu v jerbasu, ne vem, kaj en ga je šel vozov. Pa takoj dež padal takrat, da je tle, ker je zdaj tleno korito. Od korita gore je voda, da je takle na obe ne špricov, sa tiste bale vazili. Torej pred hišo seveda so bili mešetarje, so predali nevesto ženu, da je odpeljal. Ampak so peljali tista nevesta, v ruto se je ženila. Je ena ženska rekla, tole pa ne bo dobro, se še spomnim, ki je bil dež,
tako padal dež. Pa resen. Na prvo je imela deklica, na ta drugemu porodu, ki je bil cinček, je pa umrla. Zelo mlada mamica je bila. Ja. No, sicer, kaj je to vplival, ne vem, ampak tako je bil. Ja. Zapravim, vse smo spremljali, jaz prav posebno sem vas zmeram z vsem na tekočem. Vse sem si zapomnil, pa vse sem spravljal in mi je ostalo. Pust je bil največ prazen, ko kraj si bo, ampak veste kako? Tle pri mojem očetu so se zmeram zbirali, tle je bil zbirališče. Moja mama so v Bljaku kupili ena takle velika škatva mask. Krinke, vseh sort obraze, pa one maske. In so jih imeli nad delavnico, tiste maske. A niso bili zelo, da so kaj prinesli, da so kakšne ne zraven zaslužili, ne, da so pol, prodali tiste po komade. Zdaj pa tiste maske so še bile, prodali jih niso na vrhu. In oče zmeram tiste maske hodil, pa zviral okrog sebe, nosil si jih, ni bil treba, so se sami prišli, vsi poobiskali si gore, da jih je naštimal mačkare. In tle so sedel pot, so zmeram otroc, bili gor na soni, so zmeram pot prebrnili, ki so čakali, da bojo iz delavnice prišli, pa je šel pa ne sprevod. To je bilo lete in lete, da je šel sprevod od tle. Takrat. Pa Sneše, moj oče, niso bili oče takrat aktivni, ali živi so rajten še bili. So pa te ene pa prevzeli pa moj bratranc, pa njegovi kolegi. So pa, o, seveda, oče je bil še živ, si bil še sosedel, sreč živ. Moj bratranc, vadja so naredili na kmečkemu vozu. Ja, vadijo. In moj bratranc ima brada in ki so ga namaskirali, bil glih tak, kakor moj staročo. In so ga posadili predana, ne, da je bil kapetan. Pol vse druge mornarje so bili in tist sprevod je šel tudi od bratrancev hiše skozi Ceva vas. Te sprevod je šel zmeram skozi Ceva vas, do preko mosta, tam so se pa vrnili pa spet nazaj, to je bil vsak leto. Drug leto, ne, takrat ni bil sosedov stric, je bil moj bratranc. Drug leto pa aeroplan naredili. Aeroplan so pa zagmajenca tam, ki tak breh v Trebežu, da ga bojo spustili. Pri tistem aeroplanu je bil pa sosedov stric pilot. Zdaj, mož je bil malo krun, pa tako velika postava in tisto špegle je bil gori, je bil prav zanimiv. Ampak takrat je pa tako došel, da je očal manj vse pokvaril. Ampak višek, pusto, je bil pa takrat, ki je že hoki bil z Amerike, hoki, pa so se zanimali, jako pa je to hoki. In pol si je že hokine senice prišel in naš so se zanimali za hokine senicah. A letošnje pustvo pa v hoki v Kranjski gori organizira. Takrat je bila Ceva ves, takrat na Bena gospodinja ni južno kuhala, vse je čakalo, da se bojo pripeljali iz inozemstva razno razni tekmovalci za hokej. In smo šli v lak, vse smo bili na štacion, Ceva Kranjska gora je bila na štacionu, smo čakali. In so šli pa v Rute in so se iz Rut do Kranjske gore pripeljali. Na Kranjski gori je bila pa tribuna. Je bil pa Vandota Justinček, Minhen, tak ne, fleten poba, zmeram je bil v fantovski družbi, ampak ni bil ta najbolj mihljen, bil tak, zacuknjen smo mu rekli, ni bil razvit, ampak pameten drugače. In Justinčka se naštimali, da bo govor držal, da bo inozemca sprejel. In se začel z vlaka haditi.
Adan je se sposodil od jeseniških branilcev oprema, da ima čisti sta oprema. On pa po svojem. Adan ne vem, ker je bil Avstralc, ali prav en še divjak, je bil v samo v kožah, nah, na bosa noga in moja na sandale, pa na vlika kost krvavo je žuru. No, takrat smo se pa takrat nasmejali in pol vse na hoke za gmajnca in se kar že znali igrati. To smo imeli zmeram nosi, ceva vas je se družila. Kakor se danes recimo tamle kažejo na televiziji, tle nek notijek, imajo tele. V cirkanc. Ja, no, pa tu manim, ti imajo še zmeram, pri nas si pa to čist zvodenivo. Da ni, niti smanja ne praznujemo, nič v današnjih časih, no. Sin cajta ni, pa tudi smisla ni za to, ja. Tako je bil. Recima, predvojska. Sa mama pravili, da so na trentarška stran hadili. Trenta je bil v mojih mislih takrat čist nekaj posebenega. Zmekaj je ti, kaj ta Trenta? Jaz zaprisam, kam se rekli. In jaz sem se predstavljala, k ti na Vršič prideš. Kajkrat sem jaz na Vršiču, smo vse iskali, na meji sedeva pa gledava na mejo, na rampa. O, kdaj smel tam lečesiti. Ker Italija je bila veliko bolj zaprta proti nam, kakor Avstrija. Avstrija smo hodili nemoteno, smo take, za 2-3 dni sem bila reči, da na jesenicah, da bil na komisarijat taka kartica, pa šel za 3 dni v Avstrijo. Ker mi smo imeli takoj čez meja teta, na slovenski, avstrijskem, in smo zelo veliko hodili to takni na obisk. Dočim v Italija pa ne, Italija je bila pa tabu. Ne, no, za Gorice bo sploh tudi se bo treba peljati, tle pa če se ne, pa nismo, edino Ratičan so pa imeli tisto dvolasniško, da so hodili. Tako da, kaj pa jaz vem, no. Ampak poleg sem pa jaz prvič šla po svobodu Trenta, to je bila ta prva pot, smo se zbrali na Sveta Ana, 12 dni na Sobodiču smo šli v Trenta, ki je bil smrnj na Sveta Ana. Jaz sem mislila, da je Trenta takoj, v višini Vršiča. Pa pa da hodimo, po drevesnici smo šli po bližnici. Hodimo, dohen kratke, da smo v dolino prišli. Pole sem šli do Jeva, da je Trenta v dolini. Ampak Trenta se je s prvim mojim dnevom tako preljubo, da sem hodila pole zelo veliko. Peš, a so še začetom, skoraj vsak let na smrnj, ali pa sem šla sama. No, takrat smo šli z deklicami, in smo prosili pri tisti gostilni prčotu, da so nam dali kotu, da smo zuna na prostem palenta skuhali, a cvirke smo za svo prinesli, palenta zabili, za svo smo imeli na deklica harmonika igrava in smo se v salon prišli s tista skleda palente, mlek so nam tam dali, se ne vem, smo ga kaj plačali, so ga nam šinkali. In smo sedli okoli mize. Tam je bil pa en kup turista okoli, ki ga mi jemo. In potem smo jih kar povabili, pa žlici jim dali, da ne pokusijo. Jesi mi smo pustili, ampak vsaka na žlica jih ko pokusi. In tista ne smo se kaj nasmejali. Čeprav zmeren so bili tač trenutki, no, da smo skoristili. V Trenta smo pa potem z moja sestrična, taj se tudi zaljubila v njo, peva v Trenta, pa sva šle. Čez drevesnica je bil to, ja, 3 urah si bil pa doli, no, čez šupa v kul smo, pa malo več. In sem zmeram v isti gostilni spale, pozva pa zvečerenkrat šli spat, špreden sva šli spat, pa pravi se strična, oh, Marica, dej je napisem od Trenta za staji. Jaz začnem komponirati, začnem peti in je nastal tole. Nekje tam za gorami deželica leži,
Prelepi skriti biser si naša trenta ti. Te krog in krog obdaja vrhov mogočnih sklad. Vsak, kdor te vidi, prebiva v tebi rad. Preprosta si, a lepa si v svoji skromnosti. Domačnost s tebe diha, počitek nudiš mi. Brhka planinska hčerka, ki prihru mi zgora. Šumlja je šepetavi, svoboda je prišla. Da smej sma mi hodili, oziroma ne na kročko, ampak na mejo. En leto je bil na Poljane, so rekli, da je smej. Ker je bilo takrat še pristavcevo gostilno na te strani, na gun strani je bilo tudi gostilno. In veste, jaz sem zmeram gledala, ker pri nas takrat danes vse kupiš. Ampak takrat tega v Kranjski Gori ni bil, ni bil ne smetene, take, da bi bilo že pripravljena svetkari, sačičaren tudi ne. Ampak na Koroškem, takrat, ki je bil smenj na meji, so ven zmeram bile tiste tolike šambrole. Šambrole sem jo pa jaz, če so se najrajši, če sem jo le mogla nekje da biti. In zmeram sem si tisto šambrole kupila. Zmeram smo šli, šli smo pa k nogam, čez stane, po bližnjici, pa gori. Čisto vsak let na Binkošten, ponedeljek je bil to. Ja. To smo hodili. Ampak mi, jaz osebno, pred sem v Mihna z mamo, k teti. Teta je bila pa že od poročivajca na Koroškem, da je bila čistka roha. O, zdaj so pa Kranjci prišli, pa špegli takle gor na gne. Poli pa nam čaj skuha, bom ti skuhal, te, a ne, je rekel. Srvava je pa en tak hišce, ker, ampak zdaj, ki je obvoznica, se nisem tam mim peljal, obarava sem pa, če se staji, hišca je bila od enega gospoda in imel najemnike notre. Imel pa dva turnčka, kar na cerku, co je bila tista zanimiva hišca. No, pole smo pa tetke, bo pa sotrična življika, zjutraj ob sedmih je prišla, pa trkava na okno. Marica vstane, sem rekla, kako pa je, greva na Koroško. Jaz sem pa takoj spustila, rukzak je bil itak takoj prištiman. Ma nekaj malo malce noter vrga, mama ima dve greva k teti. Halo, so šle. Sva bile pač tako, da je bil mes nekaj, da je bil prazno, da nisva bile ne v šol, ne to, ne drugo, ja. Kje pa je va ta teta na Koroškem? Kaj? Kje pa je va, v kjer mu kraj? Takoj v radna ves. Takoj pod mejo, ampak gre naravnost, zdaj gre obvozni na desni, če obo ne. Takoj naravnost je se šel mimo financarske postaje malo naprej. Taka vasica je radna, ja, radna ves je. Tam je bila, mož je bil žnidar, mož je bil domačin. Krošice se pa rečiva. In tam smo hodili, no, dokler je bila teta živa. Pa bil mož tudi Slovenc? Mož je bil koroški Slovenc, ja. Ja, mož je bil Slovenc. Otroka sta pa imela dva pošča, pa sta umrla. Mihna tako, da sta pole ostala brez potomcev. No, ampak vaša teta se je pa s Kranjske Gore poženila čez. Ja, Kranjske Gore se je poročila. Ne vem, to a je šlo direktno, da se je spoznala mogoče, ki se karoščna smen hodil v Kranjska Gora, da je tle spoznal, da je zasnuvil, ali je šlo pa služit tam, kam pa da se pole. To nisem nikoli sprašala. Bo je pa zelo fletna ženica. Miva je pa zmeram poleg svojih otrok, ni Miva. Ta prvo je Miva od moža v sestre sina, ki je v Celovcu, ona je v službe pa mož, in poba je dala, dokler je odraščo k teti. Je pri njej odraščo, no, poleg je šel v šole, šel poleg mami v Celovc. Poleg je pa mož je umrl k mamo in je šival na roko.
In pri nas je bila ena šlabanka, ki je stric na roke naredil, ampak kakšne šivca bili to, tako močno, da nobena mašina ne mogla tako močno zašiti. Pa lepo, pa kroj lep, pa ne vem, zgubila se je, se dolgo časa smo jo imeli, če bo treba za na oder, smo jo smela. Zdaj se pa, ja, nekje ni, ne verjamem, da bi bila hčerka prečurgo, ker stare stvari jih je naspravljala. Ampak kaj si nabral, da ne veš, kje je, a ne. Je pa teta pole, pri sosedcem imel pa sedem ali kaj otrok. Je pa ta najmlajšega soseda ga pol vzel, da je pri njej bil. Pol sva pa sestrična spala pri njej pa noči. Pa noč sta pa cuc zgubila, sta pa cuc iskala po človeku, teta. Ja, te pa imaš cuc, te pa imaš cuc. Sva se kaj nasmejali, no pol sta, da biva cuc, pol sta zaspala. Ja, pol so pa vse. Pol je pa teta je pa imela štacunca pol, ja sama, ki je bila sama mihna štacuna za tatje, špecarijo samo. Pol je pa enkrat razlagala meni pa sestrični, je rekel, sem bila pa v Cljuču, sem fasenga nakupila za štacuna. Pol je pa razkladala tam pa kazala, kaj ga ima, je rekel, tole, za tole sem dala 1 milijon šilingov, za tole sem dala 500 šilingov, za tole sem dala 1 milijon šilingov. Jaz pa pravim sestrični, je čas se tet malo vmeša, da milijonov govori, veš, kaj ga je milijon, še če bi dinarje, sam bi še dinarje, sem rekel, je veliko, ne pa šilinge. Sem jo pa prav previdno pobarala, sem rekla, da je ne bomo žalila. Teta, sem rekla, a ste se vi zmotili, kaj ga pa misliš? Prav pa za veliko pa karošku. Sem rekla, ja, pravite, kaj le milijonov, se tu je veliko denarja. Ja, je rekel, veš, kako je. Pri nas je zdaj tako čudno zamešano, kup. Je rekel, se tu niso milijoni, tu je manj. Ampak moramo v milijonih, ne vem, kaj ga, na inflacijo ali kaj ga, da je bil. Jaz takrat nič nisem zastopal, na denar sem se tako bolj malo zastopal. A ja, sem rekel, pol ni to, ne vem, kaj je pol rekel, če bi preračunal, da je realno šilingov. No, poleg sem bil pa pri nas milijone, sem pa dojeval, sem rekel, no, zdaj smo pa mi na tiste milijone prišli, kakor teta, ki smo mu milijone misliti. Tako da sem jaz ta zadnje dve ovce prodala, vsaka za 1 milijon. In tisti milijon sem dala na vezane, ne da se je vrtel v banki. Pole se je vrtel, sa druge, a ne, v banki knjižice, pa drug denar je prišel, aj tam tolar je za tiste, sa iz tistega na tolarje, iz tolarjev je pa na zadnjo, no na zadnjo je prišel na evre, in od tistih 2 milijonov je meni ostal 120 evrov. In tistih 120 evrov imam jaz še zmeraj deponiranih. Če slučajno nucam, da preč vzemem, spet nadomestim, da imam zmeraj. Takrat sem pa tiste milijone, ki so se v bančkar ne vrteli, sem pa rekel tisti bančni uslužbenci, sem rekel, naj se kar vrti, sem rekel, takrat so bile predvsem velike obresti od ta prvo. Sem rekel, pa ne namara nekaj denarja. Ja, je rekel, teta, to je pa tako. Ali bo, če bo pa kakšen palec, pa nič ne bo. Sem pa rekel, veš, kako je. Če bi jaz te 2 milijona danes pa nucala, jih takrat ne bo več. Tako, če jih pa takrat ne bo več, jih bom pa tudi požaloval. Torej, kultura je v meni pri srcu že dana. Oče je bil igralec, vse strice, vse tete, vse bratrance, vse strične brat. Nisem mogla drugega biti, kakor da sem bila na ta stran mahnjena, po domačem rečeno. In jaz sem, k njej sem se smela še vključiti, ker sem bila še premalo stara, da bi se v društvo vključila. Sem kar svoj gledališče naštimala, otroče zbrala in smo pa kmečkih hišah igrali. En moj sošolec, ki je bil pa glih tak,
zelo brihten, je pa zrezal zdilce s šnicl žahca lutke, je pa lutkal v gledališču. Pol sva se pa menjala, kad sva šli k njemu lutkal v gledališče gledat, Ani pa prišel k nam pomagati in ta zadnja predstava, ki smo jo vam kmečki še dali, imam jaz shranjeno besedilo Slepa deklica, ki bo z mamo v en koček metali in ker nista mogla plačati najemnine, je ven, da jih bo ven vrgel pod kap, če ne bosta plačale. In pole si tako naredil, da je dobra vila prišla, da je očijo zraje v deklici, da sta lahko, ne mama ne šla delat, da je denar zaslužil, da sta v kočo stale. No, taka pletna igrica je. Tista sem edina ohranila, se jih sem jih hoč prej že napisala. Tako, pred tiste zadnji predstavi nam je iz tistih kmečkih rjuh, ki so bile žakljev ali pa za mačega, platna narejene, naredil prav zastor, pa še sufler kosten za nek gajb. Tako da smo imeli, bratranc nam je luče štimal in iz tiste igre smo kaj kasirali prostovoljnih prispevkov, da smo kupili dve štruc belega kruha, pa en škrnicelček limonovih cukrčev. Sva sedela, teta nam je čaj skuhala in sva mi z dvema štrucami pa en škrnicelj cukrčev banket. In sva tista zadnja igra igrali, ker pole smo pa iz 17 let stara, druga sta bila 12, ena sta najboljša mlajša dve, tako da sva se pole vse pridružile pa društvo. V društvu smo bili pa takoj sprejeti, ker naš pevovodja je zelo dal, da bo nov kader in je nas učil in se je zelo potrudil z nami. Najmanj 20 let smo imeli intenzivnih izkušenj petja in jaz nisem nobene izkušnje zamedila iz malomarnosti. Samo vsak let sem bila tako nesrečna, da sem imela angina gnojna in sem mogla 10 dni odležati. To je bil, dokler sem odraščala, je me to skozi spremljal. Ta težava sem imela. Drugače sem bila pa jaz najbolj disciplinirana izmed vseh. Tako da sem, ker sem želela, jaz sem vse moje, ne vse, eno štiri moje prijateljice sem mislila, da so bolj pivke, pa da so po naravi pivke. Da jaz se moram pa šele potruditi. Želela sem pa peti, želela sem posnemati peti in se peti naučiti. Zato sem se kaj trudila, da sem bila zelo ves čas zvesta, pa vse ubogala, kar so rekli, pa vse. In tako sem se jaz res brusila, brusila 20 let, pa še pole smo peli, pa pol sem imela prijateljica Čičnikova Mihela, ki smo pri klavirju peli pa ponavljale, da sem se jaz res nazadnje prekosila, lahko rečem, brez da bi se povečevala, so se tudi vse pivke priznale, da sem bila najboljši, da sem vse tisto piva, kar so vse moje prednice, ki sem mislila, da so vse boljšice. Ne so bile, ampak vse pa na, ker jaz sem jih imela, ampak so bile nekako bolj kražene, ki sem namara za to. Sma se pa zelo zastopili kot pevci, na zadnjo nas je bilo 40, pred vojska sma delovali, sma operete, opere, pevske, komedije, in zmeraj smo imeli nabito polna dvorana, sicer dvorana je bila mihna, 180 sedežev pa stojišče, ampak je bila nabito polna, pa trikrat smo vsaka igra ponavljali, če je bila taka, da je bila malo bolj razširjena, pa pol malo presledka, pa še trikrat, pa vsaka raje že nabito polna, pa nikoli nismo kiksnili, nikoli nismo naredili napake, ker smo se kaj dolgo potrudili za eno in drugo, da je bilo. Zastopili smo se pa tako. Naš glavni je bil naš župan, glavni pevec, ki je bil dolgoletni župan. Pa smo imeli učitelje, smo imeli zidarje, smo imeli vseh sort člane v našem društvu. Ampak v društvu smo bili od najvišjega do najmanjšega vseglih. Samo da se bo lepo pel, samo da se bo lepo igralo.
In štiri bratje, pa ena sestrična spruha, so bili pruharje v pubi, so jim rekli. Sa vrhu, v poletnem času smo študirali Miklava zala, opera, opereta Miklava zala. Sa vrh karavank les podirali za eno ostrešje za enega izmed bratov. Zvečer ob 8 so prišli iz Brloga, skočni, ob 10 pa nazaj, da so spet pole drug dan podirali. In to narajtam kar trikrat na teden. Tako, danes pa iz soseda v hiše ga boš težko dobil, da bo prišel k skušnji. Ja. Ni ta pravga. Ni pa nobenega, da bi to organiziral, da bi držal. Ja, takrat se bo, se pravi. Naš organist, če danes na njega pomislim, takole samo potne srage tekle, tako se je. On je kupil čisto vse pesmi, ki so išle. Pa vse na matrica, ker je bil tajnik v Kranjski Gori, pa poleg je bil že na Jesenicah, tu tajnik sam je len taka, ne, na matrica je rekel, da je vse noter, da je prinesel takle pok novih not, da nas je vse nove pesmi naučil. Smo imeli tako razširjen repertoar, ampak tako nas je učil, da je rekel, samo to vas prosim, da na koncu ne bo vsak č posebej slišal, da smo ja vsi č, konc. Gostovali smo, ampak ne, kakor danes grejo del. Največ smo menjali z dojmi. Doje so hodile k nam in pa... No, pole je bil pa tako. En, to je bil že po vojski. V dvoran smo gledali film Brez krivde krivi, ki je obravnaval življenje za odrom. Kaj se za odrom godi, pa kaj se na odru godi. Zelo zanimiv film. In tisti film smo gledali prvič, smo ga gledali drugič, smo ga gledali tretjič. Jaz sem prav srkala tisto, meni je bilo to tako po duši, omor, jaz sem rekla, če bo tole igra, bo to fajn igra. Četrtič je bil pa že malo proti jesen namara. Ja, proti jeseni je že šlo, ampak je bil še topo, smo pa v šolen sestanek imeli, mladina moje, mene prijateljice. Ena je na oknu sedela, spodaj pa nekdo v pult, sem rekla, katerega pa imaš spodaj? Je pa rekla, sestra je priletela, da je kino. Sem rekla, kako pa sem kino? Ker je bil kino, je bil samo priložnostno. Jaz z Radolce hodim gospod ga vrtit. Je rekla, brez krivde krivi. O, Marija, sem rekla, bežmo, bežmo. Smo takoj pa pustile, smo šle. In takrat sem jaz v zadnja tisti film gledala. Jaz domov pridem. Do 3 zjutraj sem sedela, šel ta star kuhinji, in pisala imena, napotke, besedilo, in kaj doh pisala, da sem čez zima napisala iz tistega filma Igra. Ki je bila Igra fertik, pesmi dodala zraven, ker je bil petje vmes, pa sem jo pokazala ta glavnem našem režiserjem, sem rekla, a bi se dal tole speljati? On igra poglede, preberejo, seveda se bo dal. In sma tista igra. So bile pa ženske, takrat je bil AFŽ zelo aktiven. So me prišli prositi za 8. marec, če imam kaj primernega, da bojo počasne žene s kakšna igra. Jaz sem rekla, ta bo pa glih primerna, ker je obravnaval življenje ženske, ki bo ogoljufana, izgubila sina, se dvignila, postala dobra igralka. Drama je bila, ampak z dobrim koncem. Jaz sem rekla, ta bo pa primerna. In sem se z našimi režiserji pogovorila in smo začeli študirati. In jaz sem tista igra na pamet znala od A do Ž. Jaz so sinu. In z glavno vlogo sem se pridržala, sem rekla, tako jo bom z užitkom igrala. No, pa smo pa se učili in točno mi smo tista igra zaigrali z velikim uspehom, pa ponavljali ne vem kajkrat, pa gostovat šli z njo, tako da je bil resen triumf. To je bil moj, rekla, najljubši nastop, pa najlepši spomini. In še danes je nekaj živo iz tistega, kako zmeram, pravi, da se spomnja tiste moje igre, da je bilo tako zelo lepo. Je se bo resen drama, pa pol srečen konec,
ki je ona mislila, da je sin že mrtev, pa mu je dala obesek akolorata. Sin je pa tudi, ki sta naj nastopala in na gostovat prišla v svoj rojsten kraj, ampak tista glavna igralka je bila favšna, da bo ta več slavo odnesla, je na spletke spletva in je sina, ki je bil pa tretji razredni igralec v tisti družini igralske domače, našuntala, da je to ena tistih mater, ki je sina zapustila in pof je mal začel primerjati lete pa ne in je pogruntal, da je to njegova mama. In pole sta si stava nasproti, ki sta začele čestitke nje, nek so vsi nazdravljali, je pa on stopil naprej, on je v ozadju bil, ker se ga kot tretjega rednega nazaj po enega prijatelja je bil, ki je bil zapit s tistim stavo. In je naprej stopil in je tako fest. Pozdravimo še tiste matere, brezvestne matere, ki zapustijo svoje otroke. Mati, ne morem več, je strgal dvorišča, je vrgel, čim je mati v roke dobila, je vedela, kdo je, je v nezavest skoraj padla. No in pol se je spravili nazaj v življenje in tako je pol na koncu ona triumfirala in guna igralka je se pol osramočena umaknila. Ja, to je bil, to so vsi rekli, da bo ena, no ja, ni bo glih, recimo Miklava zala, ta prva Miklava zala so odigrali, je pa en Rus mu glavna vloga, takrat so ruski ujetniki tle ostali, je bil pa, in največ Rusov je takrat šel pol k financarjem, je bil so bili financarji. In na dan tiste financarjev popov je se pridružil društvu, je pa čutil, da je igralec in je bil pašo. In moj bratranec, ki je bil eden od Turkov, je se pol norca dival. Je rekel, je pa stopil paša na oder, je pa rekel, zjutraj, ko posije sonce, obesite tega pesa na prvo drevo. To je zmeraj ponavljal. In to smo poleg kaj ponavljali. Zmeraj vsaka stvar je bila nekaj nam, nekaj pomenilo. In en drugemu smo pripovedovali, pa razlagali, pa en drugega bodrili. In se pravim, pol po onem smo bili pa edino društvo, ker un katoliško je bil usahnil, ni deloval takrat, smo bili pa pevsko društvo in v nas pa 40 smo bili pa zelo močni. Tako da smo enkrat peli, nas je naučil pri enemu koncertu cerkvenemu naš pevovodja osem glasno, vsak glas dva in to brez himno. Zdaj vam bom pa ena zgodba povedala, sicer sem jo že pravila, pa tudi zapisana je že, pa sneta tudi, ampak tisti, ki je ni slišal, je bo zelo lahko slišal. V Kranjski Gori bo včasih grašino, mi smo ji pol rekli, sanija, ki bo sanija notra, ampak stari ljudje so pa še zmeraj rekli grešino. In v grešini je bila tista grešinska oblast. Zraven so bile pa kmečke, pa navadi same kmečke hiše. Nasproti grešine je bil že pri Urbaniju, je bila nizka kmečka hiša. Zdaj v vesi je bil pa en šparoven človek, ki je imel srebrnega linarja na šparane. V vas je pa prišel en človek od nekrat drgat, ker so večkrat ljudi hodili, pa bandrovci. Pa je se malo gledal, pa malo pa baral, tako da je malo vedel, kje človek ima denar. Je pa šel v tisto hišo, pa baral tistega, čemu to 30 srebrnih galinarjev pa sodite, da ima neki en kšeft za angavljen, za friman, pa da bi tiste noter vložil, pa da mu bo pole na topel tvrnil.
Seveda, kmeč človek zaupljen, zaupljal je gledal možajce mu na licu, zdaj daj pa što ne moj pa dal 300 galinarjev. Veste, to je bil že kar velik denar. In te denar spravi, pa vi, do tega denar, dneva. No, mož je pa trpežljiv čakal. Gor mož je šel s tistim denarjem, ki ga je z denarjem naredil. Pa ga ni bil nič na spregled. Poleg ga pa le mož enkrat ujel, je pa rekel, ti, zdaj je pa že mnil tist cajt, ti pa je moj denar. Je ga pa zvižgal pa gledal. Co sem tega vrnil? Kda sem ga vrnil, mažočku, kar pa nim, kaj s teh mrackuj, bo pa zdaj, da denarja ne bo, ker 30 galinarjev pa na morški, tako pa žalati. Ja, vrnil sem tega, sem pa ptic bil malo raj tam pjan, nice. Je rekel, jaz či sem bil pjan, jaz napijem, pa tudi pa gasilnah ne hodim, ti važeš. Ja, pa mu grad ženi, bo pa tam za njega uvo. In tako sta se znašla v gradu pred Graščakom, ki je bil vrhovno ne razločil. Mož je svoj povedal, te svojo. Vsak sta svoj trdva, te daj mu pa sodu, gun daj mu vrnu. Graščak je rekel, ja, zdaj pa drugega ne moram, kakr da vaj pod prisega dam. Po ta prisego, zdaj lumpi vedel, kaj ga bo. Je pa tako naredil, taka palčica imel, ki je bila znotra votva. Zgoraj imel pa srebrno kanička gor zašral ven ga. In v tista palčka je lump 30 galinarjev je bila kaj široka, da je 30 galinarjev noter dal, pa da ne kljukca zašral bol. In tista palčka je držal v desni roki. Leva roka je imel pa, kakr da je imel gipsu, da ima zlomljeno. Je pa rekel, a ne, sanika, bo to prišegli? Ja, a vas rekla, ja. No, ta prvi je kmet prisegel, ki je resen prisegel pa pravice. Poli pa guni, zdaj palčko je imel v desni roki. V desni roki je pa rekel, ja. Prisegat se mora z desna rakolite. Ja, je rekel, se nik z desna. Je rekel, no, prim tale palčica, ki imam staro, kaj je namoram, samo nam pa priseči. In mož je držal palca v rokah, gum pa prisegu, daj mu vrnu, seveda. Tist moment je mogel, a ne gum 300 galinarjev v rokah, ki te prisegal. In te je mislil, da je pa moja vest čista in je mirne duše čut. Ja, možek, sadnik pa gleda, maža, vedel je sadnik, da gun važa, ampak mu ni mogel dokazati, vedel je, da mož prav govori, ampak ni gunač. Mož, gun, žuješ ga tam pa štengvah, štengle sa bile pa kamnitne. In možek prav žalostne, ja, reko, očka, takle je, se jaz vam rjemem, ampak takle je prefrigan, lump. Sta pač nasedli in bo to mogli pa. V tistem pa zuna na štengvah tako zagrmi, da so vse z vseh pisarn, ki so bili še tam, vsi vam preleteli. Čez štengle je ležava zlomljena palca, galinarje so bili pa štengvah, srešeni, maža pankir. No, in tisto čer, ki se noč narediva, sta v soseda v Ljubljani v hiši, mož pa žena slišava, da je prosadni pri gradu tak šundr, ki ga je, in možek ta vun pa gleda pa pravi, pa dej, jaz bolj svab vidim, a ti bolj kaj bolj vidiš. Zdaj, takrat sem bila z Grajšine Duri na cesta, se cesta ni bila tako široka, ki je z danes, ki je asfaltirana, pa Durni, no, se danes še sad nije ni. Lej, a je kačija pred Durmi? In pred grajstimi Durmi je stavo kačijo. Štir črni konj so bili notre. Zgobca jim je noga v ogen švigal. A kol kačije so pa namihne, pa stavo letale, pa noter pa ven,
Posa pa se grašine neki za vitka prinesle, seveda vidu je se kimavki botma, pa v kačija vrgle, zaprle, gor pa skakale na ne, na kačija in tista kačija se je zadrvila, a kol urban je ugovogla, takrat so bili poli ravni, ni bilo nobenih potu vmes, proti do ta karavankam. In so pripeljale do tiste poti, ki gre na desno v robe, na levo na vrh, je tak trikotnik. In tam so zapeljale do skale in so pogreznila celo kačijo v zemljo. In še danes se tam reče mrkvavnik. Tam je zato mrkvavnik, mi otroci smo barali, Jakopa, da je mrkvavnik, je zato, ker ga mrknivo. Je ga zmknil, ga ni bilo več, ja, tjerega je pa zmknil, ja, krivo prisežnika. No, in potle je šel eden od sodnih tistih uradnikov, a na listine na vrh iskat in je bil krivo prisežnik za špera stlačen, pol črn obraz, jezik mu iz ust gledal, pa mrtev bil, duša se pa. A ne, hdovci nabasali, to so bili sami hdovci. Pole so pa ljudi hodili na brvah, na najvišjih karavankah, pa dol na polje gledali. V paletenem cajtu, ki je sonce sijal, so rekli, in to so naš atje pravili, da je bil resen, da so resen videli. Od sadnije, od Urbanijevega vrta, čez vse polje, je bila niš trava, da se videl, kakor da bi vodena na senena rjuha v liku, čez vse polje do Mokvavnjaka. Ja, to je ta najbolj živa zgodba. En mož je šel s Kranjske gore, pa v srednji vrh k nogam, malo je se zadeljal, malo je ga popil, malo je bil zmartran in je šel po bližnjici, če se ne, skozi Črna jama, pa gorta na kamen je prišel. Ki je pa na vrh kamna stopil, je pa slišal, to je bil isti včeraj, iz vzhoda gore žvižganje, tlečenje, vse sorte glasove in mož je se spomnil, da so stari ljudje rekli, če slišiš te glasove, da gre črna jaga, da grejo hudiči na svoj rej. Da moraš v levo glažnjo leči z obrazom v tle, roke pa nad glavo dati, pa čist pri gmah biti, da gre vsa ta groza mimo tebe. Če se boš pa stavil, te bojo za seboj pa brisali. In mož je hitro glegel in komaj dobro roke gor dal, je vse tisto čez njega šlo in ki so bili nad njim, je slišal glas. Ha, mi gremo v Kranjska Gora na Vohcet. So šli hudič na Vohcet. Vohcet je bila pa duša od krivo prisežnika. Pole pa mož ni vedel, kako je prilavfal domov. Siv je gratov, žena je ga gledala, ki je prišel. Komaj do sapa prišel, je rekla, ko pa je, ko pa je. Je pa povedal, kakšna groza. Oj, rekla, smo srečo. Ja. No, jaz opazujem življenje, torej kar se mene tiče, današnji način življenja v splošno, me ni proč pri srcu. Ampak jaz se zavedam, da so drugi časi, časi se spreminjajo. Ampak je vse glih tudi z tega se dal nekaj narediti. Jaz osebno ne pogrešam nič, ker jaz se enostavno umaknem v svoj svet, če se mi zdi, grem ven, kaj pogledat, na obisk, na sprehod, to je vse. Ampak današnji človek, jaz točno vem, da so vpeti v službe, v razne dejavnosti hodijo otroci, da so preveč preobremenjeni, tako da jim za osebno ne zoma ostane. Ampak neki bi se pa vse glih dal narediti pri vsem tem. Da bi, recimo, če se nekaj zgodi, jaz sem smeren tak deval, pa se mi posrečilo.
če se z nekim skrigaš, ker človek ni včas razpoložen, kakšna beseda zleti, ki je niti na misli, je pa že užaljenost, to, kaj nadivite. Saj tistim, ki so vam blizu, se kaj nakrigite z njimi. Skušajte zastopiti, da človek, vsak človek je pa svojim, ima svoj značaj, pa tudi lahko se pa svojim obnaša. Glavno je, da škodno so človeku. Da namerno naškodi. Če se mu pa na sreči, da ga užali, pa gun na cmetek huduje mati. To bi se že dal, da bi bil življenje majhno, beljangast, prijazen. Pole pa namisliti, da kaj bom mu, pa to bom mu, pa gun bom mu, pa socet ima bolj avto, pa jaz ga nimam, pa če bi ga jaz imel, to nikoli namislite. Zadovoljni boste s tistem, kar vam je dosegljivo, pa tisto skoriste. Če boste tisto, ne boste cenili, pa samo drug želeli, nikoli ne morate biti zadovoljni, nikakor ne. Če boste pa s tistega, ta najbolj, kar bo vam na dano, potegnili, pa bo veliko bolj za vas. Posebno favšna ste se rešite, to se ja pa prav vsak lahko reši. Ja, kaga te boli, če ima sosed boljš pa lepš avto, pa če se bolj nobel lahko obliče. Glavno, da ti ni strgan, pa da se tudi ti lahko dostojno s tvojim avtom pelješ. Glavno, še bolj glavno je pa, da si kaj zdrav, da imaš kaj zdravo najed, da zdravo lahko hodiš. To je pa poleg to, da vsak prost čas, ker malo imaš pa prosi nageljc tudi prostega časa, da si vzemeš čas, pa mogoče še pa ne držinske člane, če imajo glih čas, da greste v naravo. Pa da tam preživete, tudi če samo kratek sprehod, da se malo pa govorite, malo tiste dnevne skrbi zada pustite. Jaz pravim samo to, radi se imete. In jaz pri svojih 98 letih, ko če dan mislim, če bom, ja, moram kar reči, da sem zadovoljna, da se nimam čez kaj pritoževati. In jaz bi želela, da bi vsaj vsi kaj zdrav, ki sem jaz, oziroma da bi svojo ne, zdravje ob, znali uskladiti tako. Pa glejte, tudi mene boli, o ja, pa še kako boli. Se spomnim leta nazaj, ki ima leva roka tako boleva, da nisem vedela, kaj mi jo dam. Pole sem pa gruntava, svetovali so mi, zdaj pa s šnopsem, zarnikov šnops namočena, zjutraj na trm, rakena je. Če je pa kaj hužga, slapal sem včasih anemijo. Da se ne je rdeče pa baleče, fejst baleče, da sploh haditi ne morem. Takrat pa vzemem na cudca mohka, pa še ne šnopsav obkladek, a na kasmata koža čist pa pačivom. V treh dneh pa navad spravim nazaj. Če je pa hujše, moram pa malo dalje. Ampak zdaj sem prišla do tega, da ne smem kaj haditi, da moram pred pačivati, kakor pa proč haditi. Hodite le zagledali se zdravi, na jenucite, kaj nas odcrklite, pa proč radi se kaj namete, pa navrijete sam sebi, da je tak hdu. Jer drugima, koli vas mogoče še hujše. Discipliniran boste, pa če se nekaj zadaste, da boste naredili, glejte, da boste tiste dosegli. Pa trudite se, ne, ne smete biti leni, pa ne smete pregledati, da bo vam kaj ušlo, kaj koristnega. Če boste to delali, se boste navadili, da začetka bo malo bolj težko, pa čas bo pošlo. Pa svoje otroke naučite tudi tako, da bojo spoštljivi. Torej, jaz zasebno se nimam kaj pritoževati. Mne spoštujejo od ta najmenjega za ta najvličjega. Se ženski včasih pritožujejo, tele troci, so nesramni, pa še pa zrajna, pa še dejna, pa dejna, pa ne. Ni resen, kakor se boš ti obnašal,
svoje pa troc tudi. Jaz sem prijazna za troci, a troca pa z mano. A dele čas kalesom se peli ga niti pa znam, nak me maha pa vpije teta, kako ste kaj. Ali je to lepo? Jaz sem zadovoljna. Pa mojemu vzorcu živite, a benemu na hudega naželite. Maščujte se, ne, to se vam ne bo dobro obleslo, ker maščovanje se vam nazaj obrne. In nič ne dosežete z maščovanjem. Kvečen živce vhko, angavte. Ki cacu čas pustite? Zato, ker čas je pa tak, da se vrti in vsaka nitka pride pred kavco. Vsaka ima svoj namen. Nič se ne zgubi. Dobro se z dobrem vrača, če danes na, pa jutra, pa čez dolgo, svav pa glih tako. No, to bi se vam rekla. Vesela bi pa bo, če bo sem tako dobro, ali pa še bolj, kakor meni. Resen, iz srca bom želiva vsem.